od Železne ceste. Bliža se Železna cesta, nje se ljubca veselim, to je drugi tir. Iz Ljubljane v druga mesta, kakor ptiček poletim. A ki je blizu tista cesta, moraš vzeti me, ljubček moj. Da pogledat tuja mesta, bom peljala se s teboj. Sam se po Železni cesti vozil bom od nas do nas. Drugo ljubco vsake mesti imel bom za kratek čas. Ceste tebi ne zapiram, ne na Dunaj, v Gradec, v Trst. Ti pa mene pusti zmiram, pet imam boljših na vsak prst. Vikranice ste košate, so prijazne Štajerke, Trst dekletama bogate, Dunaj zal oblečene. Smo poštene, me kranice, vsak sleparček ni za nas. Me pa hočemo biti ženice, ljubce ne za kratek čas. Ve si pa želte mužičke, ki ne stopijo z oljnice, zmerom uprežene osličke, dolgočasne revčeke. Tebe slapah krotkim ticam vleče buzakljunski kos, vetr dal boš dvajseticam, pricapljal nazaj boš bos. Jaz popeljem se tja v Brno, snubit judnje kršene, bom priženil ženo črno penezal na mernike. Jaz pa iz domačih starcev si moža zvolila bom, imel bo ko peska dnarcev, mene varval bo in dom. Žene jaz ne bom zapiral, bal ne bom se za njo nič, nje obresti bom pobiral, živel brez skrbi, ko ptič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bom čez mošnjo, bom vabila na kosila, kogar meni bo ljubo. Varji, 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 celi dan bo godel, vso noč kašljal stari mož, bo te še od kih hiše podil, ako ustregla prav ne boš. Jutnja je ko satan zbita. Kadar boš z njo zavozlan, privoščila skoporita, komaj ti bo sok neslan. Torej, bodi meni zvesta, se ti ljubim le samo. Kje je še Železna cesta, ko je imel zakon, da je roko? Tebi jaz ne bom nezvesta, ljubček, ti si tiček zrel. Ko Železna pride cesta, varji, da ne boš ne všel. Po nji peljal te ženico, bom na Dunaj, v Gradec, v Trst, zvesto kazat jim kranico, ak ne bo na poti krst. Ak kaj tacga se napravi, boš počakal, ljubček moj. Vse le mož najmanj zapravi, ak ženico ima s seboj.